Živijo. Če iščete dnevnik, morate preklopiti na prvi kanal nacionalke, če pa iščete video spotnice, ste pa prav prišli. In tale smeh v zadju sta že moja gosta iz skupine Viktori. Zdravo, gostitelj. Lepo zdrav. A ste prav prišli ali dnevnik iščete? Sva ta prava vrata, mislim, da odprla. Okay, v redu, sam toliko, da razčistimo. Posnetek smo gledali... Postavaš, da bi dobil Janšo sem, jaz bi šel pa kje. Si, sam nekaj je Janša pel zadnje čase. Jaz tudi ne. Razen, če pogledaš to, kaj ga Hribar oponaša, to zgodbo poznam, no ne, to je pa ne. No, jaz pa še une ne, moram priznati. Ej, ta posnetek, ki smo videli, je bil iz Melodije Morje in Sonca in... Leta, tak nazaj. Ne znamo zračunati. Vsi trije, v bistvu, smo študirali, pa ne zna. Jaz šte pet let nazaj. Jaz pravim 96, vi dva. Ma ne vem. V končni fazi je del naše preteklosti, tako mu rekel. Preteklost, v redu. Zdaj, ne vem, če te bom pontunko, ampak rekel si, da si pozabil besedil tik pred nastopom, ker to je bilo uživo odpet. Ne, tik pred se pa še na odr, no, zadi glih, ko se je za vhod na odr, nekaj je bilo ogromno teksta, sem pozabil tisti sekund in milisekund, cah in kva, zdaj. Stavljaš še feeling, ona. Viktori! Jaz pa, In moje ime je... Ne, ampak... Zanimivo, ampak pa smo se spela, se mi je pa šlo na prva beseda v glavo. Se ti to večkrat zgodi, ali to sam te glavni nastopi? Veš, ampak to je dobro, to mene bi ste delili. A ti jaz lahko nekaj povem, kaj mi je? Povej. Sploh, če mu bo nerodno. Miki zna enih par komadov tako, na pamet, ne? A fan reklama mi se naredi. In potem te komade uplete v drugo pesem, se pravi, eni niste tekst pojel več komadi. Govorimo v angliškem jeziku. Angliški jezik. Sem mojster za improviziranje, tako veš, na lep način me lahko tako potukaš. Mojster improviziranje. To je zanimivo, ne? To je zanimivo. Blefer, po domač povem. Všeč mi je. Imajo naslednji video spot. Ne, pa ne. Ne se da. No, pa si jo pogledam, pa mu pol povem, zakaj ti ni, ali pa je. Skje ste pa to zbrskali? Všeč mi je. Kot ne boja. Všeč mi je. Mi se tle v studiju zabavamo in jaz te bom vprašal, zakaj ti ta spot ni bil všeč. Si obličen, da bi rad to vprašal, ker bo še vprašal, še kdaj v življenju stopost. Torej, predvideval sem, da bo to video spot, to bilo pa iz snemanja sobotne noči v živo, če si opazil. Sem opazil, ker je folk zran pel. Tako je. Pohvalno. Moram povedati pa zavon, da video spot je bil sneman 12 ur, originalni video spot. Zdaj tega smo vsem pa tja. Laufa smo, jaz mislim, da sem zgubil skoraj 20 dekagramov. Jaz sem pol hitro mogel nadoknaditi to nazaj, ker le pazim na imič. Koliko je pa ta svojševalna kura prišla pol, oziroma cel band? Recimo konkretno ta. To ti bi lahko jaz povedal. No, dej. Povej. No, odvisem, kje je, recimo, v tujini je delal, ampak je, bom rekel, je bolj intenzivno delal, kot se je hranil, ne. Tako da je v bistvu sprot kalorije kuru, tukaj je pri nas pa bolj intenzivno. Ker jaz ljudi časih ne razumem, ne, take velike denare dajo, oziroma vsi pravijo, da ne moram shujšati, pa jaz pravim vsakmu, koliko je to enega vloženega kapitala vame, ne, a veš, koliko je to njih burekov, hamburgerjev, pic, zdaj pa jaz nekaj hujšo, pa še denar za to dajo. Konkretno shujševalna kura imenovana Spot, všeč mi je, koliko vas je prišel? Točno v markah je bil, če smem, ne smem. Lahko. Pozabil. Ti veš? Ne vem točno, ampak nedvomno preveč. 4-5 tisoč mark. 4-5 tisoč mark. Ja, ta podatek se je treba zapomniti, za na konc. In zdaj gremo naprej, jaz sem že jaz pozabil ta čas, kaj je tvoje oči? Ne. Ne, zapri oči. Zapri oči. Tvoje oči sem gledal, pa sem, ja. Ja, tudi ženske ponovatko isto reče, veš. Isto. Poglejmo si spot, pa bomo pol kaj več povedali. Kontrabas, res igraš ali je bilo to sam lepši na video spotu? To je bilo lepši na video spotu, čeprav smo tam uživo, ne, ko je Boštjan imel ta prav klavir, pa jaz ta prav kontrabas. Ja, ampak to ni bilo uživo, da le, ne, če si pa... A, ni bilo uživo? Ne, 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 ka folk ni pel. Tako da, sem že špil, jaz drugače gram bas kitaro tudi, ne, in bas kitaro ima prečke, ne, in kaj, zgodil se enkrat tudi, recimo, ni bil kontrabas, ne, bila je pa fritles bas kitara. To je brez prečk. Brez prečk za ljudi, ki to ne vejo. Za dane v živo. In je bil hec, en koncert smo imeli, moja... Skratka, nisem mogel nobene kitare dobiti in dobim jaz fritles, te se vsi križajo, si za eno mašo dali, da bo vse ratal. In pridemo mi na odr, jaz špilam kot profesor.
Aha, drugače preventiva to, basista daš bolj potiham, pa klaviaturist pokriva. Ja, tam ni bilo tako. Ne, mislim, bom rekel, grif, ne, prijem je bil te pravo. Ti se strinjaš, ne? Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Ne, zato, ker sem bil že na snemanju videospota, ker je že rekel, veš kaj, kitara ni cool, če imaš tako, a jo lahko tako obrneš. A res? Pa so ga sam tako pogledali. Prav. Režiser je to prijavl. Režiser, ja, seveda, ker se z glasbo ukvarja. Pa... Precej verjetno. Ja, ja. Helena, bo naslednji spot in omenila ste, da tudi tako igra Helena, pa je ni ime Helena, nastopa v tem spotu, ki smo ga zdaj videli. Ker ni Helena. Zapri oči. Tako. Ja. Ja, res je, ista, to je nadaljevanka, v bistvu... drugi del. Tak, drugi del, ja. Snema smo pa v enim lušni... Zdaj potrno smo razmišljali, da bi še mehiške podnapise od spodi, ker mislim, da bi šlo bolj. Za prodajo bolj. Nas, ja. Ja, recimo, tako, ker je v bistvu posneto tudi v Haciendi, sredi gozda na Zaplani. Znam dano mehiško turistično letovišče, no. Tako vedno ne veš. Ja. Imenovana kaj, Velika planina ali kaj? Zaplana. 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 Ja. Aha, no, mehiško. Zaplanas. Zaplanas, ja. No, gremo pogledati se zdaj to Zaplanas. Moja si Kakšne probleme ste imeli pa s tem spotom? Sklepam, da ste imeli probleme. Nobenih, v bistvu. Aha, probleme. Ja, vlekla se čez noč, delali smo celo noč. Imeli smo veliko zajez za pit, ne. Veliko smo vlagali vase. Vlaga, ja. Ne vem, dolgo snemanje je bilo. Kar, ja. Kaj pa te sponzori, ki... Veš, kako je sponzori? Ne, sponzori pa nas, če jih imaš, jih ne smeš omeniti, jih ne smeš notor spodati in takšne zadeve, tako da... Naprimer, če bi jaz rekel, da je zdaj sponzor BTC, bi ti čist nor, pa bi me vredno narezal van zadaje. Van bi te rezal, ja, sigurno, no. Tako da ne tega reči. Ne bom rekel. Dobro. Okay. Ja. Super. 100 mark bomo gledati nazaj. ti 100 mark ti meni nakaže. Neč, gremo naprej. En spot se zdaj spet posnel, oziroma... ki ga bomo na koncu pokazali, ki je tudi na lestvici. Uh-huh. No, imamo še enega prej. Tudi to si bomo mogli, ampak bom navezal zdaj pogovor na naslednje. Aha, 10.000 mark oziroma milijon tolarjev ste rekli, da vas je prišel. Ja, vse skupaj, ja. Zdaj pa najbolj gledalce malo zanima, kam gre vas ta denar? Kam gre vas denar? Zato, ker like si predstavlja, to zamaš kamera, posnamaš. Se lahko posnamaš. Se gledalce postavlja, da jaz ne vem kam, pa gre. Gre, ne? Mislim, ne vem, pač dejstvo je, da smo Prvič smo se za ta zadnji spot, se pravi Zeleno državno, odločili, da bomo delali pač na filmski trak. Kar podraži zadevo? Ja, definitivno. Ne. In pol vse, bom rekel, procedure v tem zvezi so malo dražje kot po običajni formati. Zato tudi ni toliko spotov na tem formatu. Smo rekli, zakaj pa ne bi mi to probali enkrat in tako naprej. Bilo je zanimivo. Precej intenzivno snemanje, ampak tako. Skrčeno na, bom rekel, ne... Ker filma zmanjka, ne? Ja, ni konc. To je dobra stvar tega, ne? Ja. Čeprav nam je velikodušno priskočila pomoč tudi Televizija Slovenija pri tem spotu. Lepo, da si se lepo zahvaljujem. No, tega sponzorja pa lahko meneš. Gremo si pogledati, če en spot prej, pa Zelena dežela. Doči se Zdaj imamo pa mi že kar malo zaključni govor. Lahko imaš repliko na nekakšna Epilog. Zadeva? Epilog, recimo? Ne, hvala, bom tokrat se bom zdržal. Bo to videl. Boš ti kaj povedal za ja, fene? Za fene bom povedal to, da hvala vsem, ne, ki glasujete za naše spote, za lestvico in tako naprej. Tako da, glasujte za lestvico stopnice. Spotnice. Spotnice. Aha. Ja. Spremljaš da ti kdaj? Absolutno. Veš telefon? Vem, za 1, 3, 7, 3, 3, 2, 5, 6, če pa ni pa drugo. 0-4-1-3-2-7-8-5-2, glasujte za Viktorji oziroma vaš najljubši spot. Ja. Drugač pa v bistvu obiščite nas na kakšnem koncertu, že zdaj pa lahko povabim 26. avgusta Vesolno Slovenijo na Kongresni trg v Ljubljani, kjer bomo jo Viktorji in tak mini-maxi koncert, kar orang zadeva. No. Še kaj več povej? Tam se bo dogajale čudne stvari, pirotehnika in kup skenerjev, vse, ampak predpogoj pa je, če bo dovolj denarja. Časa.
Ampak bomo uredili. Skratka, vabljeni 26. august, veliko zanimivosti. Ob 4 pivih pri Šanko dobite še hostesu zraven, to vrejte mi. Dobre sponzore imate. Ej, hvala, ko sta bila moja gosta. Vem, da morate iti naprej na špile, zdaj le igrate. Ja, zdaj gremo v Kranjsko goro. Kar nori ste, mislim. Koliko imate po 3 špile na dan, sloba je? 3 lih ne, 2 pa res. 2. No, to je vse, jaz sem imel danes samo eno vdajo, jaz pa to dost. Mi ga gremo naprej nekam žurat. Čau, srečno.